Jaz mislim, prva težava, pri kateri mi izhajamo, je predvsem to. Mi moramo vzeti nekega posameznika, ki skozi svoje življenjsko obdobje dozoreva, pridobiva izkušnje, znanje in to se bogati z leti. Ne pa, da se z določeno točko ustavi. Tako da mislim, da tega nekega, lahko rečem, razvojnega preboja demografskih razvoja človeškega vira še nismo na nek način sprejeli. Tako kot to, da se dejansko ne zavedamo, da koliko so starejši bolj vključeni v družbo, toliko mlajše generacije bolj profitirajo od tega. Več dobijo nekega prenosa znanja, nekega mentorstva. Skratka, gre za nek nadnaraven prehod znanja od starejše na mlade generacije, ki je pri nas na nek način že docela zamrlo. Koliko se trenutno še dogaja neformalno na ravni posameznih podjetij, kjer smo predvsem v okviru recimo določenih industrij, mi uradno šole zaprli, recimo primer je papirna industrija in se dejansko lahko izvaja nek prenos znanja, bodi si od starejšega na mlajšega v podjetju, ali celo tako, kot je bilo zdaj pred nekaj leti, da so kaj v Avstriji in se pravzaprav v nekih šolah učili tisto, kar so k nam prinesli. Torej, medgeneracijsko zdrgovanje je neka zgodovinsko dejstvo, na katerega smo na nek način že pozabili. Čeprav raziskave kažejo, da si večina kolektivov želi prav medgeneracijsko sodelovanje, se pravi mlajše in starejše, da lahko na nek način doprinese mogoče neke drznosti mladih z določenimi izkušnjami starejših. Ravno tako je predvsej v Sloveniji, se mi zdi, obstaja neka lahko temu rečemo dogma, da starejši jemljajo delovna mesta mladim. Že OECD je delal raziskave, ki pokažejo, da vkolikor imamo mi gospodarsko rast, je velik porast mladih v zaposlitvi kot starejših. Ko gre trend navzdol, se niža tako zaposlenost mladih kot starejših. Se pravi, samo zaposlovanje in zaposljivost ni funkcija trga dela kot takega gospodarstva. A ne? Se pravi, mi moramo zgotoviti nova delovna mesta, novi vnos, know-how-a, kar je bilo to neposredne tuje investicije, bodi si izobraževalni sistemi, ki so prilagojeni v industrijski politiki. To je tisto, kar je osnova, da bodo tako mladi kot starejši lahko pridobili delovna mesta. In mogoče no, bi samo še rekla, z vidika našega ministrstva, mi se povezujemo nekaj bolj, kot smo se včasih tudi z drugimi sosednjimi državami, tudi z Italijo, v okviru mešane komisije Kuralija Julijska krajina, kjer je sosedno upam, da se bo poleg samega socialnega varstva pa deinstitucionalizacije tudi vidik staranja prebivalstva okrepil na tej meji, da bomo imeli tudi ne samo cross-border, ampak tudi neke večje politične povezave na ravni učenja dobrih praks, ki delujejo na nekih sistemskih politikah. Pa če grem jaz mogoče naprej, kaj je odnos Slovenije do staranja? Jaz sem zadnje čase kar precej literature prebrala in sem bila zelo, zelo negativno presenečena na tem, da ima v Sloveniji samo 49% ljudi na splošno pozitivno mnenje o starejših. Evropsko povprečje je 61%. Še hujše pa je, kakšen slab odnos imajo povprečju Slovenci do odnosa starejših v institucijah, v podjetju, nevladnih organizacijah. Za primerjavo z Finsko oziroma skandinavskimi državami je to popolnoma nasprotna situacija. Torej, ne vemo dejansko, ali je to nepoznavanje same situacije, pomena starejših na trgu dela, ali je pa to dejansko neko parcialno stališče, pri katerih se mogoče premalo pozornosti podaja temu, kaj dejansko potencial starejših predstavlja. Tudi študije potrjujejo, da tista podjetja, ki imajo večji delež starejših od 55 let, potrebujejo manj prilagajanj tudi novih tehnologij, kot tisti, ki imajo večji del zaposlenih, ki so mlajši od 30 let. Ne? Se pravi, to samo mladi kot prenos nekega novega znanja, pa starejši kot zavakoš, to dejansko ne drži. Tudi sicer ne bi zrele države imeli dost več prenosa znanja od starejših na mlajše. In če se mogoče povrnem po samemu naslovu srebrna ekonomija, eden od pomembnih dejavnikov srebrne ekonomije
je srebrno znanje. In to so predvsem ljudje, ki predstavljajo potencial, ki ga v Sloveniji ne prepoznamo. In če se mogoče navežem, Mejhane, na to, kar je govoril gospod Meh, Slovenija ima največji delež, tako kot Italija, tako kot večina evropskih držav, podjetij oziroma mehnih in majhnih podjetij, ki zaposlujejo največji delež posameznikov. To so po drugi strani tudi podjetja, ki nimajo svojih kadrovskih služb, ki nimajo časa, da bi se ukvarjali z zaposlovanjem, uvajanjem novih ljudi. Ampak po drugi strani pa tudi ta mehna podjetja zaposlujejo največji delež starejših ljudi. Zakaj? Ker imajo starejši ljudje izkušnje, znanje in lahko mladim predajajo tisto, kar je konkretno v nekem proizvodnem ali pa storitvenem procesu pomembno. In to je tisto, kar je v Sloveniji trenutno že prepoznano. To pomeni, začenja se ponovna razprava o ponovni uvedbi dualnega sistema v slovenski izobraževalni šolski sistem. Pogovarjamo se o tem, da bi deficitarni poklici dobili večji pomen. Kaj je pa tukaj tista ključna država? Z tistim trenutkom, ko smo mi odvzeli primat nekih izkušenj pa predajanja znanja starejših, se je porušilo tisto ravnovesje, ki je obstajalo v nekih zrelih demokracijah, da starejši avtomatično naravno predajajo znanje mlajšim. In z mojega mnenja, na podlagi tega, kar sem jaz recimo preštudirala druge države, od skandinavskih, od tistih držav, ki imajo zelo tesno povezavo med trgom dela pa med izobraževalnim sistemom, se pravi, to so germanske države. Tisto, kar v Sloveniji dejansko potrebujemo, nek nabor znanja, vseh kompetenc, vsega znanja tistih starejših oseb, ki želijo, ki so sposobne in ki imajo željo doprinesti k svojem znanjem k mlajšim generacijam. To je bodi si v okviru nekih neformalnih mentorstv, prenosov znanja, volonterskih prenosov znanja. Skratka, da bi mi imeli nek popis nekega razpoložljivega in željnega znanja po eni strani starejših, na tistem delu, ki ali vertikalno ali horizontalno predstavlja to nek razkorak med ponudbo pa med popraševanjem na trgu dela. Po drugi strani pa potrebujemo tudi sodelovanje, bodi si gospodarske zbornice, obrtne zbornice, potrebujemo nek vidik gospodarstva, kaj pa oni potrebujejo. Ker dostikrat gre tudi za neko težavo v nerazumevanju ponudbe popraševanja. Nekdo ne ve, kaj ima na voljo, po drugi strani pa nekdo ne pove, kaj bi rad. Zanimivo je bilo, da v okviru Eurobarometra se je pokazalo, da imajo Slovenci, ki so starejši od 55 let, zelo veliko samozavest, da bi znali predajati svoje podjetniške izkušnje, znanje mlajšim. Samo nekako ne pride do kontakta, da bi se ena in druga oseba posameznik in institucija mogoče povezali. Tako da tisto, kar bi bila moja mogoče želja v prihodnje, vem, da se je to v okviru ZDUS-a že parcialno razvijalo kot ideja na posameznih nekih posvetovanjih, mislim, mogoče bi to gospod Hidrič povedal še kaj o tem, da bi dejansko pri nas bi bilo pomembno, da bi imeli neko neodvisno platformo z bazo razpoložljivih strokovnjakov, tistih oseb, ki želijo predajati znanje, tistih profilov, ki so deficitarni in po drugi strani povezavo s tistimi institucijami, ki imajo željo, da bi te storitve prevzemali. Imamo zelo, zelo razvito IT infrastrukturo, imamo vse možnosti, da mi nek sistemski okvir naredimo. Zelo, zelo zanimiv je primer umestnega upravljanja, ko ga ima Nemčija in Avstrija. To ima Senior Expert Service v Avstriji, v Nemčiji, imajo nabor več kot 780 strokovnjakov, ki tudi cross-border sodelovanje omogoča na podlagi idej, na podlagi potreb, se pravi predvsem majhna in srednja podjetja, zagonska podjetja, inkubatorji, v okviru prestrukturiranja, v okviru svetovanja specifični stroki, specifičnem problemu, se pravi neko znanje, ki obstaja, pa za njega ne vemo, bi lahko v Sloveniji predstavlja nek generator boljšega upravljanja, boljšega gospodarjanja, lahko bi predstavljal na nek način tudi nek
forum za družbena, razvojna vprašanja, se pravi neka osnova, pri kateri bi starejši ljudje lahko na svoji volonterski bazi ali na bazi neke zaposlitve za določen projekt ali okvir lahko nudili tisto, kar imajo, kar znajo. Kje pa zdaj ključni problem? Ključni problem je seveda predvsem v naši, prihajam same z ministrstva za delo, precej rigidni zakonodaji, ko mi ne odstopamo od tega, da ko mi nekdo izpolni pogoje za upokojitev, je svoje oddelal. In vkolikor želi delati naprej, bi moral imeti pravico, da dela naprej. Ne glede na to, a govorimo o univerzitetnih profesorjih, a govorimo o obrtnikih. To je lastninska pravica, ki si jo zapračili zaslužim, govorimo o mojem imenu. Ampak na ta način, ko trenutno obstaja situacija, kot je, ki je bolj ideološka kot ekonomska, mi lahko prikrajšamo veliko podjetij za to, da pridobi neke eksperte na posameznih področjih. Po drugi strani so pa ljudje zaradi visokega obdavčanja, zaradi določenih takih in drugačnih ovir nezainteresirani za sodelovanje. Tako da jaz vidim ravno v tem trenutku, ko je v javnih razpravi bila knjiga o razvoju v prihodnem pokojninskem sistemu, v širšem okviru starejših v Sloveniji, kot neko veliko možnost, da se mogoče tudi v okviru tretje univerze poda nek celosten okvir možnosti sprememb zakonodajnih, idejnih, na kakšen način bi lahko vključili posameznike, ki so sicer upokojeni ali pa so na tem, da se upokojijo, da bi postali in ostali nek integralen del družbe, kar v Sloveniji z vsemi ukinitvami niso in je popolnoma nepotrebna ovira pri tem, da bi dejansko lahko nek zelo aktiven del populacije Slovenije, ki je vedno višji, katerega je vedno večji del, pravzaprav zelo zavestno izločamo iz naše družbe. In mogoče še ta zadnje, tisto, kar stalno govorijo starejši, so vedno manj produktivni, so manj produktivni. To na individualni ravni nikjer ni bilo dokazano. Lahko so manj produktivni zatega, ker je delodajalcev jih manj vlagal, zatega, ker niso ni možnosti dostopa. Starejši nimajo nič manjše sposobnosti dostopa do znanja, samo dostop je treba, da je možnost. Tako da mislim, da ogromno stereotipov odpade, vkolikor pogledamo gola dejstva in mislim, da je Slovenija dozrela družba, da se sooči s tem, kaj imamo in ne izloča tisto, kar na nek način je na razpolago. Hvala.